Bruselj je res noro mesto, mislim, to je prestolnica kulture evropske. Veliko se dogaja, koncertov, muzejev, razstav, dogodkov, vsega živega in to je tudi velika inspiracija za umetnika. In Bruselj je res odlično mesto za to, tudi kot študentsko življenje zelo živi, tako da tudi ljudje iz vseh različnih držav, iz kultur, tako da se lahko veliko naučiš in tudi si razširiš obzorja. Ja, v bistvu mi je dal to neko zanimanje za glasbo in ta odnos, v bistvu, da rad delam to, kar delam in da sem odprt do tega, da raziskujem, da sledim mojim interesom in da se poglabljam, da berem o tem, kar delam, da poslušam različne izvajalce, različno glasbo in to potem, s tem se tudi veliko naučiš in veliko pridobiš, kar ti pripomore kasneje pri vseh projektih in koncertih in podobno. Ja, res imam zelo rad baročno glasbo. To se ni zgodilo kar čez noč, ker vsak glasbenik ima neke svoje obdobja, ko posluša različno glasbo, različne skladatelje, različne izvajalce. Potem sem pa v bistvu ugotovil, da mi je nekako baročna glasba zelo pri srcu, po mojem zaradi te neke klasične geometrije, če lahko tako se izrazim, ker v bistvu imamo velikane, kot so Johann Sebastian Bach, ki je res razumel glasbeno kompozicijo in kako strukturirati glasbo, da v bistvu z uporabo harmonije res tako nas notranje pomiri. Ta nek notranji mir in red, hkrati glasbeni red, ki mi je zelo pri srcu. Dobro vprašanje. V bistvu jaz rad sledim vsem interesom, ki se mi bilo kdaj porajajo in tudi so različna obdobja vedno, ko je inspiracija zadane na različnih mestih in včasih je to bolj glasba, potem tudi imam neko inspiracijo, ki je mogoče ne znam tako za glasbo izraziti, kot je lahko z fotografijo. Filozofija je pa kot nek v bistvu način razmišljanja in življenja, ki povezuje vse skupaj in mi omogoča, da sem radoveden, da raziskujem stvari, da sprobavam različne stvari in to tudi potem imam več za povedati v glasbi in fotografiji. Večno vprašanje. Koliko, kdaj, kako. Ja, vadenje je res en proces, ki se ga učimo skozi celo življenje. Vedno se dograjuje in spreminja, ampak po mojem je tudi cilj to, da se naučiš uživati v vadenju. Ker če ti samo igraš zato, da boš potem igral na odrih, pa ti v bistvu ni všeč vadenje, pomeni, da ne uživaš v 80% v bistvu procesa, ne. Odvisno od nastopa seveda, če igram za svoje domače, je čisto drugače, tudi svoje vrste stres pa trema. Če so pa neki veliki odri ali pa z orkestrom ali pa za publiko, ne vem, za klavirske profesorje, pa čisto drugačna skrb. Tako da se poskušam vedno prej pripraviti, da ni zadnji čas, da ni tista panika, čeprav je tudi včasih pomembno, no, ker tista zadnja inspiracija, v bistvu vsak nastop, ko nimaš nobene treme, ponavadi nekaj ne gre dobro, tako da mora biti neka zdrava trema. In mislim, da je pomembno seveda, da se poskusiš čim bolj umiriti, pa biti samozavesten, da greš pokazati to, kar si pripravljen, da imaš tak odnos do glasbe in to, kar hočeš sporočiti. Svetoval bi, da vse, kar delate, da v bistvu jemljete to kot nek dodatno stvar, ki vas razveseljuje in da se osredotočite na to radovednost. V bistvu, da nekaj se novega naučite, da je to neka izkušnja in da se uživa v procesu, da ni to samo neko iskanje nekih rezultatov ali pa neko tekmovanje. Ker je vse posod v bistvu je neko tekmovanje, skozi tekmujemo, da bomo dosegli neke cilje, ampak če ne znamo uživati v procesu, potem v bistvu bomo prej ali slej končali z tem, kar delamo. V bistvu bi res rad poudaril pomembnost radovednosti pri vsem, kar počnemo, ker je radovednost nas vodi do tega, da raziskujemo nova obzorja, da
si širimo obzorja, seveda, in da raziskujemo nove hobije, interese in da spoznavamo nove stvari, nove ljudi, nove kulture in to nas bogati in hkrati imamo tudi potem več za povedati. Hvala za pozornost, upam, da se kmalu vidimo.